Tako je bilo v središču Stuttgarta na dan tekme Slovenije in Danske, prve za slovensko nogometno reprezentanco na evropskih prvenstvih v nogometu po 24 letih in padel je rekord po obiskanosti slovenskih navijačev na tujem. Odlično vzdušje so pripravili Slovenci. Marko, to je bil debi za naju na evropskih prvenstvih v nogometu, ne samo za nogometaše slovenske. Kako, po čem si ga boš zapomnil ti? Mislim, da je jasno, tista 77. minuta, prekinitev, odbitek in potem Erik Janža iz praktično nemogočega položaja, z prve, na polno, močno, natančno, pa tam še tista zadnica Hjulmanda, ki mu je malo vse skupaj še zakomplicirala vratarju Šmajklu delo. In gol, in euforija, in kričanje, in vse, mislim, da je to kar tisti vrhunec. Zdaj sem ti ta boljši trenutek verjetno jaz ukradil, samo po čem si boš pa ti zapomnil? Jaz zdaj, ker sem bolj navijaško razpoložen, pa ker sem ta dva dneva v Stuttgartu in na poti do Stuttgarta preživel večinoma z navijači, bom pa morda iz stadiona izpostavil trenutek, ko je bilo še 1-0 za Dansko, mislim, da tam 60-ta, morda že celo 70-ta minuta, torej tekma je šla proti koncu, Slovenci so zaostajali, že pritiskali na gol Dancev, iz slovenske tribune pa se je zaslišala pesem in takrat mislim, da najglasneje na tekmi, čeprav je bilo Dancev nekajkrat več na stadionu, so bili Slovenci glasnejši in mislim, da je to pa tista obramba Jana Oblaka dala slovenskim nogometašem zagon, da so izenačili, da so si priborili pomembno točko v boju za napredovanje iz skupine C. To je podcast o žogi, igriščih, trenerjih, slačilnicah, selektorjih in športnih direktorjih. To je Euro Polcajt. Euro Polcajt. Marko, gremo kar na tekmo. Danska je bistvo začela obračun morda celo bolj dominantno, kot smo si želeli, pričakovali. Številne podaje, velika posest žoge. Slovenci pa so delovali lahko fascinirani nad celotnim vzdušjem, celotnim spektaklom. Si bil kaj v skrbeh na začetku obračuna? V samem začetku ja, potem po parih minutah se Slovenija izboljšala. Ampak jasno je, da ni selektor Matjaž Kek v bistvu čez cele lanske kvalifikacije, pa vse od žreba skupin naprej in v zadnjem tednu še posebej intenzivno opozarjal na to super kvaliteto danske reprezentance, ki ima res sjajne nogometaše. Christian Eriksen je bil praktično neka nerešljiva uganka, vse v prvem polčasu, tudi v drugem je bil med najbolj aktivnimi. Tako da ja, je pa bilo ravno, ko je Slovenija zadihala, ko je Benjamin Šeško pokazal, da je lahko tudi naša reprezentanca nevarno napadlo s tistim prvim projektilom, ki je za kakšen centimeter, ajde no, decimeter, zgrešil cilj. Potem naslednji akciji so nas pa lepo izigrali, ne, Vint je tam spet odložil, Eriksen pa suvereno zaključil Oblak po vsem brez moči. Tako da, takrat pa ja, takrat pa ne toliko, da me je skrbelo, ampak mi je bilo žal, da smo se znašli. Da nismo pritiska zdržali dlje, ne, ker napovedovalo se je v nekaterih debatah, da pa bi bilo odlično, če Slovenija zdrži vsaj tistih 20, 25 minut, mogoče pa ure, in da bo potem lahko tekma šla v neki egal, v situacije, kjer se bo mogoče odločalo tudi zaradi borbe, tudi zaradi pristopa. Ko pa enkrat ekipa s tako kvaliteto povede, pa vse postane še toliko bolj zahtevno.
Si se pogovarjal kaj z nogometaši, a ja, to je bila moja naloga seveda, objavimo odzive nogometašev na vecer.com. Ti si seveda prisluhnil gospodu Matjažu Keku, je povedal, kaj je dejal nogometašem med polčasom, o čem je bila debata? Razkriti točnih besed ni želel, ne? Kako pa? Vse ste videli na igrišču. Ja, ja. Ampak da so malo prilagodili taktiko, pripravili eno presenečenje, ki ga potem z Erikom Janžo se je tudi pojavilo na igrišču. In nasplošno meni se zdi, da je Slovenija po tistem golo, ki ga prejela, da je takrat še le padlo, ne? Da se potem potrebovali nekaj časa. Se mi zdi, da je imela Danska kar cel prvi polčas pobudo. Vse pa je že takrat videlo, predvsem proti koncu polčasa, so bili neki protinapadi, ki sicer jim je manjkala tista ne zadnja, ampak predzadnja poteza, ja. Neka natančna podaja. Ali pa mogoče dobro štopanje. Boljši sprejem žoga, ja. Tako. O tem je tudi govoril Andraž Šporar po tekmi. Tako da, se je že takrat videlo, da ok, ne, sej, Danci so boljši, ampak mi tudi lahko igramo. Je pa res potem v drugem polčasu prišla do izraza ena druga Slovenija, postala vedno bolj pogumna, stopnjevala ritem, rezervisti so konec konca tudi dodali svoje, ne, čeprav nihče ni zdaj izstopal za neko super potezo, ki bi prelomila tekmo, ampak vseeno, če recimo na tisti prijateljski tekmi proti Bolgariji tega selektor ni dobil, je pa dobil zdaj, ko je največ telo, torej da se je ritem dvigoval, ko so vstopili rezervisti. In ja, mislim, da je to izenačenje bilo povsem zasluženo, proti koncu tekme pa se je zdelo, da bi to izenačenje lahko postalo še kaj več. In če bi Slovenci celo povedli in zmagali, potem ti ne bi dobil včerajšnje stave, ki si vseeno, ja, pravilno si napovedal rezultat dvoboja Slovenija-Danska. Vmes se vam upravičujemo, če slišite v zadju kosilnica Stuttgart, to je ponedeljek, normalen delovni dan, ne zdi se, da bi pač ljudje zdaj debatirali, razmišljali veliko o dvoboju Slovenije in Danske, le še morda nekaj tistih slovenskih navijačev, ki so še tukaj. Številka ena v prezračevanju. Popuste smo povišali vse do 60%. Največ prezračevanje za vaš denar. iVent. Kako si doživljal vso dogajanje okoli tekme, ne mislim torej zgolj na dogajanje na igrišču? Ja, en tak res, festival, praznik nogometa, recimo peljal sem se na tekmo z polnim vlakom danskih navijačev, ki so bili razposajeni, ki so bili veseli, ki so bili zelo optimistični, ne? Fia nul so napovedovali, ampak ni pa bilo nobenega, recimo neke provokacije, da bi se pač iskrilo, ker so bili tudi nekaj slovenskih navijačev je bilo na tem istem vlaku. Tako da zelo prijateljsko, ne vem, gledamo spletno mrežja, pa tudi sam si verjetno to v živo še bolje videl. Skupne slike, prijateljstva, ljudje spijejo pivo, so rivali na tribunah, ampak drugače pa zelo en tak prijeten dogodek, no, brez enega incidenta, vse koliko nam znano, lušno. Lušno. Zvečer smo v bližini navijaške cone pospremili še zaključek tekme med Anglijo in Srbijo, tam med navijači ni bilo tako prijateljsko. Ja, Angleži... So pa igrali, kaj pepčka so igrali, ne? Ja, mogoče te zadeve še nismo objavili na naših družbenih omrežjih, pa na spletni strani večera. Opazila sva, ja, da so igrali, pa jaz sem si celo zapisal, bili so torej Danci, Slovenci, Angleži, Srbi, pa Škot, je seveda nekdo v kiltu je mogel biti zraven, ker teh je, mislim, na tem trenutku celo največ tujcev med navijači, trenutno v Nemčiji. Ja, igrali so Ševo z glavo in ne boste verjeli, zadevo pa je komandirala, koordinirala ženska. Tako da objavimo seveda na večerovi spletni strani ta simpatičen posnetek. Videli pa smo seveda na velikem zaslonu v fanconi, da so nekako brez težav Angleži tekmo pripeljali do konca in povedli v skupini C. I'm ahead of the game.
Vse poti vodijo do posebne ponudbe za nove stranke banke. Sklenite paket komplet do konca julija in prejmite 9 mesecev brezplačnega vodenja. Nova KBM, članica skupine OTP. Pri Srbih pa sva med odhodom domov ugotovila, da pa vse ne štima, kot bi moralo in ja, kar nekako napovedovalo se je vse skupaj. Ja, Dušan Tadić je oglasil z eno tako za prvi krok Evropskega prvenstva, mogoče ne najbolj primerno izjavo. Tako šmarna gora izjavo, ha? Recimo, ja. Mislim, da to je bilo zdaj obratno. Ja. Tadić je vstopil v igro nekaj po 60 minuti, takrat nekateri so pa izstopili nekaj po 60 minuti. Tako da ja, bomo videli, kaj zdaj to pomeni za srbsko reprezentanco. Sicer potem, ko prebereš celotno izjavo, ne, še Dušan Tadić pojasni, ja, seveda igral bom toliko, koliko bom selektor namenil, vzdušje je še vedno dobro itd. Ampak vseeno, ne, če pa tako glasno izpostaviš, moral bi igrati več, moral bi začeti. Jaz sem najboljši igralec te ekipe, pa ne vem, kako bojo pa zdaj ostali zvezdniki srbskega nogometa to sprejeli na čelu z selektorjem Piksijem Stojkovićem. In ja, v četrtek nas torej čaka dvoboj na Allianz Areni. Veliko navijačev se pričakuje tudi tam, verjetno najbrž so zopet nov rekord po obiskanosti tekme. Kaj nas čaka še vse do četrtka? Med drugim za naj je zelo pomembno danes pot iz Stuttgarta nazaj v Wuppertal, približno 5 ur vožnje imava in na žalost bova zamudila obisk Aleksandra Čeferina v slovenskem taboru na trening, celo pride bojda ja, predsednik Evropske. Danes okoli poldneva bo predsednik Evropske nogometne zveze na treningu slovenske reprezentance. Žal, razen če si hitro sposodimo en helikopter, ne bova pravi čas do Wuppertala, tako da ja, upam, da slabih 5 ur vožnje naj čaka do tja. Potem jutrišnji dan preživimo v Wuppertalu, mogoče v druženju s slovenskimi nogometaši, tam še kakšno zgodbo najdemo, potem pa v sredo bo treba nazaj v München, kar znova cesta, kilometri, se bo kar nabralo nekaj poti na do druge tekme. Komaj čakam, sicer pa lahko danes v tiskanem večeru preberete tako navijaško reportažo, v kateri med drugim omenimo, da so nekateri slovenski navijači Stuttgartu včeraj celo prisostovali sveti maši, ki jo je izvajal lenarški župan, da povem natančno, daroval je sveto mašo v čast slovenske nogometne reprezentance in na ultarju smo videli šal z napisoma Slovenija Danska, pa celo ob oltarju oba dresa obeh reprezentanc. On je lenarški župan, naj bi bil na... Župnik ali župan? Seveda župnik. Hvala lepa, da si me popravil. Ja, mogoče ga pa zdaj izvolijo za župana. Ja, ja. Torej, lenarški župnik, duhovnik, se upravičujem, je torej bil na tekmi. Slovenski župnik v Stuttgartu pa bojda ne, ker navija le za NK Maribor in ne za reprezentanco slovensko. In meni od fotografij, ki mi jih je poslal kolega Bogdan Šupot, sem videl, da ima ta slovenski župnik v Stuttgartu pulover z napisom Viole Maribor. Če gremo še dalje, kaj vse ponujemo še, ti pišeš seveda dnevnik vsak dan v tiskani zdaj večera. Ja, no se bomo še kaj še zamenjali v prihodnjih dneh. Ja, bova. Dnevnika. Ja, v večero in na večer.com seveda tekma z odzivi z selektorjem Kekom, kaj je povedal. Pripravili smo ocene igralcev naše reprezentance, kot si že omenil, navijaška reportaža iz Stuttgarta, pa tudi reportaža iz Maribora, kjer se je prav tako navijalo na Grajskem trgu, kaj se dogaja v drugih skupinah in pa tiste
napovedi, kaj se bo dogajalo danes v Nemčiji. Tako da mislim, da je kar kup zanimivega branja. Še več se vi pa seveda najdete na posebni podstrani Euro24 na večer.com. Ja, na platformah za podcaste, na YouTube pa vabljeni, da se naročite na naš Europodcast in nam sledite tudi v tej obliki vsak dan, vsako jutro slovenske prisotnosti na evropskem nogometnem prvenstvu. Naj bo to vse za danes, mi dva pa na pot proti Wuppertalu. Najprej pa še v sobo 102, ne? Sobo 102. Še ne zdaj smo ugotovila. Ja, ob odhodu. Magično številko ja. Na sobi. To je zdaj simo enega Jančija zavrtela. Ja, pa vse te imam rad, sam upam, da ne bo tako erotično kot v tisti pesmi. Srečno. Srečno.